Ko smo šli iz slačilnice, jaz mislim, da je vsak v svoji glavi razmišljal, da je v življenju nekaj dosegel, ker igrati na evropskem prvenstvu in to svojo državo, to je nekaj najlepšega. To, vse, kar je nekaj prvič, je nekaj posebnega. To je bila prva tekma naše male države na enem od velikih turnirjev, to je bilo evropsko prvenstvo. In seveda smo bili vsi nabiti s čustvi, nabiti z energijo. Dogovor je bil pa absolutno zelo jasen. Ne? Proba tekme ne zgubiti, seveda Jugoslavijo tudi napast, kar smo mi tudi taktično znali in od začetka nam je to odlično. Da Karić je imel kot levi bočni eden najboljših levih prostih strelov oziroma center šutov v Evropi, tako da je odlično zadel, Zlatko se je z glavo zelo idealno znajdel, ni bil idealen udarc, je se pa idealno znajdel in zadel v mali desni kot. Zlatko je itak znan potem, da ima odličen prosti strel proti golu in jaz nisem rabil veliko, samo da pred Džukićem. Ja, to je občutek. Težko ga zdaj opišeš, to je bilo res nekaj najlepšega, kar lahko nogometaš doživi. Vse pravim, si pa v takem adrenalinu, da ni bilo prav veliko časa to slaviti, ker je šla tekma naprej v takem tempu, ki jo lahko doživiš samo na največjem nivoju. Šli res 110%, ko se to ponovadi reče, ampak tam smo bili res nobene taktične zamisli, da bi mal se šparali, ampak samo 100 na uro in s pomočjo res naših super navijačev, ki so prišli v Charleroi, smo leteli po igrišču. Zdaj, ko si starejši, ko to vse gledaš, lažje oceniš. Takrat na igrišču si bil nervozen pod adrenalinom, ampak zdaj, ko za nazaj gledam, vsem tisti prvi kregi, ki so bili na igrišču, so bili izključno zaradi tega, ker smo se bali, oni so se dvignali, mi smo se bali, da ne bomo zdržali in prva nemoč se je potem v golu pokazala. En najhujših. Čeprav na konc je ostalo 3-3, zato smo nekako še to živo glavo zvlekali. Ampak občutek je bil, da tistih 17 minut mogoče ne bomo niti zdržali. Redko kdaj sem bil tako jezen. Tudi posledice zdaj v garderobi so bile vidne od cele ekipe. Smo bili jezen, smo bili razočarani. Seveda pred tekmo bi vsi rekli, joj, z Jugoslavijo neodločen, super, fajn. Ampak po taki tekmi ne moreš biti zadovoljen.